Sporočilo iz druge galaksije je zgodba za otroke in odrasle. Predvsem pa je namenjena tvoji duši. Duša ne pozna let, se pa spomni, in temu je namenjeno sporočilo iz druge galaksije. Zgodba, ki se začne odvijati na planetu v ozvezdju Plejad, ni zgolj plod domišljije, je budnica človeštvu z vzvodi, ki nas ponovno spomnijo na našo pravo naravo. Naravo, ko je po zemlji še hodil človek z vsemi 12 in več spiralami DNK-ja. Zgodba zaobjema znanje, modrosti in druge vsebine, ki odpirajo naš srčni center, prebudijo zaspano zavest. Otroke in odrasle pa spodbudijo k temu, da sledijo svojemu življenjskemu poslanstvu ter raziskujejo in uporabljajo svoje talente in darove. Sporočilo iz druge galaksije. Kmalu. Sporočilo iz druge galaksije pa ni delo, ki bi marsikomu pomenil, da se umakne v neko drugo realnost, kajti je realnost, ki se dogaja tukaj in zdaj. In marsikdo pod pritiski, takšnimi in drugačnimi, tudi takšnimi, ki se jih naredi sam, se odloči za stvar, ki jo imenujemo samomor. Je težka beseda, ampak vseeno mislim, da je čas, da govorimo tudi o tem, kajti Slovenija je blestela na tem področju, vse na žalost, in danes smo v našo družbo povabili doktorico Vito Poštovan iz Centra za raziskovanje samomorov, ki je znotraj inštituta, torej Univerze na Primorskem. Lepo pozdravljena, dobrodošla. Moram reči, najprej nisem vedela, da v Sloveniji obstaja Center za raziskovanje samomorov in kljub temu, da beseda samomor ima zelo slabo konotacijo, pa je vendarle to neka svetla točka in dobra stvar, da imamo ta center, kaj ne da? Ja, bom rekla tako, da v večini evropskih držav en tak center imajo in pri nas, ki imamo takšno posebno, specifično situacijo, je že prav, da se temu posveča tudi bolj sistematično nekaj pozornosti. Danes bomo govorili o težkih tematikah, pa vendarle za sam začetek, kako smo zdaj pri statistiki Slovenije po številu samomorov? Mi imamo statistike vedno za eno leto nazaj, se pravi, zdaj lahko govorimo o letu 14 in 15. In moramo reči, da recimo leta 2014 smo imeli najnižji količnik samomora, odkar se v Sloveniji te številke beležijo. Torej, v zadnjem desetletju število samomorov upada, kar je spodbudno, še vedno pa smo med tistimi državami, kjer je samomora pač več v Evropi. Se pravi, je več, ampak je pa dobra novica ta, da število torej upada. Malce bomo raziskovali tudi, kako z bližnjimi, ko se to zgodi nekomu torej od nas, ampak za začetek recimo, govorila sem namreč tudi z osebami, ki imajo primer samomorov v družini in takih družin v Sloveniji ni malo. In ponavadi je prva stvar oziroma so tiste prve misli, zakaj je naredil in kdo je bil kriv. Kaj pa vi opažate? Ja, najprej bom komentirala to, res ni malo takšnih družin. Prej mogoče nisem povedala, približno 400 samomorov imamo v Sloveniji letno, še vedno. In ene take konzervativne ocene so, to pomeni konzervativne, podcenjene, da tako rečem, da je približno 6 ljudi pri vsakem samomoru zelo težko prizadetih. To pomeni, da imamo v Sloveniji kar nekaj takih posameznikov vsako leto, pa vemo, da moramo razmisliti, koliko pa je bilo še samomorov v preteklosti. Tako da teh ljudi je zares veliko. In mogoče zanimivo je tudi to, da v Sloveniji pa nimamo posebne skupine za ravno to skupino žalujočih. Tako da mogoče bomo še o tem kaj spregovorili. Ker žalovanje recimo bližnjih po samomoru in po, ne vem, smrti neke bolezni je popolnoma drugačno, ne? Ja, tole je tako prepričanje, ki ga imamo ponovadi, ko začnemo o teh temah razmišljati. Je pa res, da so študije pokazale, da so nekatere podobnosti in da so nekatere razlike glede žalovanja. Sploh ponovadi primerjamo nenadne smrti. To pomeni tiste smrti, ne samo samomor, samomor je gotovo nenadna smrt, ampak tudi nesreče ali pa neke hitre bolezni, ki so se zgodile, ker pravzaprav nimamo časa, da se mi poslovimo. In to je tisto ključno. Pri nekaterih boleznih, ki dalj časa trajajo,
imajo svojci nekako možnost, da se s tem soočijo, da si povedo tiste stvari, ki si jih želijo. Da dojamejo. Tako. Tu pri samomoru pa večinoma to ni tako in še to je dejstvo, da je pač nekdo sam to smrt povzročil. Se pravi, sam se odločil, da več ne želi živeti in to je eno tako sporočilo za svojce, ki je zelo boleče. Iskati krivca, odgovornega, je tukaj smiselno? Ali obstaja nekdo, ki je kriv, da nekdo naredi samomor, ali smo zmeri mi sami krivi in se sami odločamo zase? Pri samomoru vedno govorimo o kompleksnem vzroku oziroma kompleksni sestavi vzrokov. Nikoli ne govorimo, da je samo ena stvar tista, zaradi katere nekdo naredil samomor ali pa umr zaradi samomora. In tudi recimo, če se zdi, da mogoče je nekdo imel z nekom prepir, pa je potem to bil samo povod. Mi rečemo res, da je to bila tisti zadnja stvar, zadnja pika na i, da tako rečem. Nikakor pa, ali pa v zelo, zelo, zelo malo primerih gre za neke take impulzivne samomore, da bi bil to res razlog. Ponovadi ljudje o smrti, o samomoru razmišljajo dalj časa, ker to ni neka taka stvar, a boš zdaj kupil črno ali belo stvar ali pa nekaj tak preprostega. Gre za naše življenje. In o tem ljudje dalj časa razmišljajo in navadno potem gre samo za tisto zadnjo stvar, ki pač je sprožilec, mi temu rečemo. Kot češnja na torti, če bi govorili o kakšni dobri stvari. Kaj pa tisti ljudje pravijo, da tisti ljudje, ki veliko govorijo o tem, da se bojo ubili, da bojo naredili samomor, da ponovadi glih tisti ga potem ne naredijo, da samo iščejo pozornost? Ja, to je en tak zelo širok mit, ki je zelo pač med ljudmi sprejet, da tako rečem. Mi ves čas skušamo opozarjati, da temu žal ni tako. Ljudje, ki govorijo o samomoru, velikokrat torej razmišljajo o tem, da se bodo nekaj naredili. Včasih je to tudi en način, kako ne zmorejo drugače svoje stiske reševati, kot da pač povedo, da bodo se kaj naredili. In veliko ljudi, ki pač za retrogradno mi pogledamo nazaj, kaj se z njimi dogajalo pred smrtjo, ugotavljamo, da so o tem nekako pokazali, so povedali, da bodo ali si kaj naredili čist verbalno, se pravi so z nekimi besedami to povedali, ali pa so neverbalno sporočali. Kako takrat odreagirati? Kako takrat odreagiraš, da ti nekdo v družini, ljubeč človek, da ti reče, da razmišlja o tem? Najprej vas bom en korak nazaj še postavila. Najprej morate imeti priložnost, da sploh o tem v družini spregovorite. Dobro. To je v bistvu še mogoče težje, ker vprašati nekoga, ali razmišljaš o tem, da bi se kaj naredil, je zelo težko. Ali gre za strokovnjake, ki se s tem pravzaprav bi morali ali pa moramo znati vprašati. Še težje pa je, ko imate svojce, ker ne nazadnje vas je zelo strah, kaj bo tista oseba rekla. In mi nekako 3 korake učimo. Spravi najprej vprašamo, tako se rekli, varno okolje, narediti prostor, da lahko o tem spregovorimo. In tudi jaz, če vprašam, moram biti nekako pripravljena in na odgovore in na to, kaj bom naredila potem. Jaz se moram dobro počutiti, da tako rečem. Potem pa rečemo, da je faza nekako, da prepričamo osebo za življenje. Zdaj seveda ni nujno, da bomo to naredili v enem pogovoru, ni nujno, da bomo to naredili samo v družini, mogoče bomo morali peljati osebo naprej, torej napotiti, to je nek 3. korak, k strokovnjaku po pomoč. Najbolj pomembno pa je to, da oseba ima možnost povedati, zakaj si želi umreti in na drugi strani, da mi poskušamo z njo skupaj najti razloge za življenje. Nam seveda, če smo mi v dobri koži, se zdi, da imamo razlogov za življenje veliko, pa je to v redu, pa je to v redu. Nekdo, ki je recimo tako na tleh, da razmišlja o samomoru, verjetno teh majhnih stvari ne vidi v tem trenutku. Zato je treba zelo veliko potrpljenja, zelo veliko je treba v bistvu podrejanja tudi lastnega življenja. Tudi to velikokrat povedo ljudje, da lahko mi opolnomočimo drugega, da mu damo tisto moč, ki jo potrebuje. Ampak moram povedati to, da veliko več ljudi o samomoru razmišlja ali pa je že kdaj pomislilo na samomor, kot potem dejansko umre. Se pravi, imamo en tak lijak ljudi. Mi včasih v naših študijah ugotavljamo, da med 1/3 do 1/2 mladostnikov, 15-letnikov, je že pomislilo na samomor. Se pravi, vemo, da je to res velik delež. Pa hvala Bogu, potem do tega nikoli ne pride. Zato, ker ljudje mogoče spregovorijo o težavah, o tem, kaj jih muči. In dejansko to samo ena misel taka. Če govorimo zdaj o mislih, verjetno gre tukaj za misel, ki govori o tem,
da je situacija, v kateri se je znajdel, neizhodna in da ni več poti naprej. A pot zmeraj je naprej, se pravi, mora to sam ugotoviti ali pa da mu nekdo pove. A lahko gremo mogoče zdaj na sam ta čas in na samo to situacijo, ko se zgodi, zdaj imamo ene ljudi, ki poskušajo večkrat že in potem, ko jim končno dejansko uspe, lahko kakšni svojci občutijo tudi olajšanje na nek način. Glede na to, da so opazili vsak trenutek, nadzorovali tega človeka, da ja, slučajno ne bo, pa se pa potem zgodi. Ja, gotovo je olajšanje ena izmed možnih čustev, ki jih svojci doživljajo. Gre pa podobno kot pri tistih razlogih spet za eno paleto. Ljudje občutijo bolečino, žalost, jezo. Jezni so lahko na tistega, ki je naredil samomor, na sebe, ker niso opazili, na nekoga, ki je bil povod mogoče. Veliko občutijo sramu, lahko občutijo tudi eno tako škoda jim je. Zdi se jim, to pa res ni bilo potrebno, da bi se zgodilo. Lahko mogoče občutijo tisto osamljenost. Malo je različno, v kateri fazi zdaj človeka srečamo oziroma sprašujemo o tem. Ampak v prvi fazi je ponovadi tudi en tak šok prisoten. Ljudje včasih rečejo, sploh nisem nič čutil v tistem. Zato, ker je pač toliko intenzivno v tistem trenutku ta novica, da je naš bližnji umrl in še zaradi samomora, da v bistvu si skoraj da rabimo eno distanco, preden vsa ta čustva sploh vase sprejmemo, da tako rečem. Je pa za veliko ljudi tudi ena taka, odvisno sicer kako je, če so recimo sami našli truplo in je truplo recimo v slabem stanju, je to lahko še en tak dodatno šok. In te slike se lahko velikokrat podoživlja in je kar veliko potrebno delati, spregovoriti, verbalizirati te stvari, zato da lahko pravzaprav ljudje gredo naprej. Tukaj imam eno vprašanje in sicer evtanazija. Če bi to dovoljevali v Sloveniji, govorimo seveda o primeri, kjer nekdo boleha že zelo, zelo dolgo in je dejansko umetno živ na samih aparaturah. To je potem čisto druga zgodba, ne? Ja, velikokrat je to zelo druga zgodba in moram reči, da s tem, ko se podaljšuje naša leta življenja, se tudi skrb za neko dostojno smrt vedno bolj ozavešča. In to je eno drugo poglavje, bom rekla. Pustiva zdaj to. Zanima me recimo, če se to zgodi v družini, kako povedati otrokom. Imamo primere, ki ne povejo oziroma rečejo, da je šlo za prometno nesrečo pri delu, karkoli podobnega, ampak tudi otrok hodi v šolo in hitro zve dejansko za resnico. Se te stvari se govorijo. Kako odreagira takrat starš, da pove otrokom? Kako to povedati? Najbolj odvisno je seveda od tega, koliko je otrok star, v katerem razvojnem obdobju je. Ker mogoče čisto majhni otroci še ne razumejo niti koncepta smrti, niti samomora. Tam po 9. letu pa že otroci razumejo, kaj samomor je. Mogoče spet je odvisno, koliko je otrok zrel in tako dalje. Ampak nekako, če mi zamolčimo resnico, se to izkazuje kot nekaj, kar ni okej. Postane en tak družinski tabu. O tem potem vsi nekako okoli vrele kaše hodijo in ne naslavljajo teme. In otroci ravno tako, kot ste rekli, zvedo od nekih sosedov po naključju. In ta bolečina je potem včasih še večja, ker imajo občutek potem, da so jih še tisti, ki so bili živi, izdali, niso jim pravega vzroka povedali. Tako da je potrebno povedati, ampak mogoče v prvi fazi se mogoče ne rabi vseh detajlov povedati. Ne rabi se povedati, zakaj se je zgodilo, mogoče se samo pove, da je umrl, pa mogoče, ko boš starejši, boš zvedel pa več. In se tako otroku da neko pot, da je še nekaj več informacij, ki jih bo zvedel, ko bo bolj razvit. Znati morajo torej bližnji, ljubljeni, ki jim nekdo naredi samomor, morajo znati odpustiti tej osebi. Kako odpustiti? Katera je tista, mogoče kateri so tisti prvi koraki? Ker to verjetno ni stvar, ki v enem mesecu zrihtaš, ampak to so leta ali celo desetletja. Ja. Če žalovanje po drugih oblikah smrti načeloma nekako rečemo traja 1 leto, je treba iti skozi vse letne čase, skozi vse dogodke, je žalovanje po samomoru navadno malo drugačno. Včasih rabijo ljudje, tako ste rekli, tudi desetletja, da odpustijo, da gredo naprej. Pomembno je o tem govoriti
in delati na tem, se pravi se soočati na nek način. Ne? Ampak hkrati moramo imeti pa tudi eno tako, rečemo na drugi strani, eno skrb za sebe. Ker če samo rinemo v to žalovanje, ne, mogoče pozabimo živeti, pozabimo uživati in takrat se lahko tudi ta žalujoči sooči z lastno depresijo. Razlika med žalovanjem in depresijo je v tem, da pri žalovanju se mi lahko nasmehnemo kakšni stvari, pa rečemo, ja, no, pač grozno je bilo, ampak to pa je bilo, ne vem, takrat je bil pa lep dogodek, pa se spominjamo takih fajn stvari tudi, ne. Pri depresiji bomo samo žalostni, ne bomo zmogli tega, recimo, se pravi, se bomo spominjali samo slabih stvari, pri žalovanju se spominjamo tudi dobrih in se nasmejemo na račun pokojnika. Tako. In to je ena taka pozitivna stvar, ki nas v bistvu krepi, ne. Mi kot žalujoči na nek način moramo integrirati to travmo v to, kar sedaj smo. In včasih žalujoči pa samo morajo reči tudi, da se je njihova identiteta spremenila, ne, da sedaj, da oni so se v tistem trenutku zavedali, jaz sem pa zdaj z družine nekoga, ki je naredil samomor, ki je umrl zaradi take stvari, ne. In seveda se sprašujejo, a bo tudi z njimi se kaj zgodilo, veliko je takega izpraševanja samega sebe. In ko na nek način gredo skozi tisto najbolj bolečo fazo ljudje, kjer je zelo različno, ne, nekateri se mi vprašajo, kakšni so prvi koraki. Zelo težko je reči, nekateri rečejo, da so mogli se odseliti za nekaj časa, so šli v drugo državo, so šli na izlet. Ampak, doktor Poštovan, bi lahko rekli, da je to nekaj dednega v tem smislu, da se v eni družini, če se pojavi, je potem več možnosti, da se vseh naprej? O genetiki ne moremo govoriti, čeprav se je v to raziskovanje vlagalo milijone dolarjev, tega gena za samomor ni. Je pa res, da v družinah, kjer je nekdo naredil samomor, je večja verjetnost, da bo tudi kdo drug v družini. Zakaj? Verjetno sta dva razloga vsaj. Eno je to, da mi s tem, ko nekdo bližnji naredi samomor, mi na nek način skušamo razložiti to. Ne? Mi na nek način nam postane samomor bližnji. Bližje nam je, kot če nikoli nismo o tem spregovorili. Seveda. Na drugi strani pa gre za model reševanja težav. Tako ste prej rekli, če sem jaz v stiski in ne vem, kaj narediti, pa če vidim, da doma rešujejo težave, ne vem, športom, pa z glasbo, pa smehom, pa pogovorom, so to moji načini, kako se jaz učim reševanja težav. Če pa je nekdo naredil samomor in je še to moj bližnji, pa seveda jaz tudi pomislim, mogoče pa je to tudi način, ne, kako lahko jaz svojo stisko rešim. Doktor Poštovan, dajte z nami deliti še eno svetlo točko, eno svetlo ugotovitev, do katere ste prišli v Centru za raziskovanje samomorov. Dajva končati s tem. Jaz sem bom navezala na to temo žalovanja po samomoru. Se mi zdi, da veliko ljudi, s katerimi sem jaz govorila, so povedali, da pa potem, ko so šli čez to fazo žalovanja, da pa so pri sebi opazili eno tako posttraumatsko rast. Se pravi, da so postali mogoče boljši ljudje zaradi tega, kar se jim je zgodilo, ne? Da so bolj razumeli ljudi v stiski. In se mi zdi, da to pa je največ, kar lahko iz neke stiske, iz neke take traumatične situacije pravzaprav odnesemo kot ljudje in mogoče kot tisti, ki bomo pomagali bližnjim. Odlično. Se pravi, gremo akcija, reakcija za življenje, kajti zmeraj je tisoče in tisoče poti, kako naprej. Zmeraj morate prehoditi sami in zmeraj morate tudi sami po svojem srcu izbrati. Kakšni nasveti najdete jih torej tudi na www.klepet@kavi.si. Če nimate interneta, brez skrbi, informacije vam lahko posredujejo tudi naše svetovalke na 02 6200 230. Najlepša hvala za vse te informacije, ki ste jih z nami delili. Hvala tudi vam. Hvala lepa.